Prešernovo plaketo mestne občine Kranj prejme Jasmin B. Frelih kot prozaist, pisatelj, umetnik za obetavno delo na področju književnosti. Jasmin B. Frelih je prozaist, ki pri svojem delu stavi na umetnost. Za svoj prvenec, roman Napol, je v maju 2016 prejel prestižno nagrado Evropske unije za literaturo 2016. Za isti roman je v Sloveniji že prejel najvišjo literarno nagrado Kersnik. Kljub svoji mladosti je pokazal odličnost samega evropskega vrha in svojimi dosežki pripomogel k prepoznavnosti Kranja. Ja. Najlepša hvala mestni občini Kranj za nagrado. Sem zelo počaščen, zelo vesel. Jemljam seveda kot priznanje za to, kar sem do zdaj že napisal, pa kot spodbudo za to, kar še bom. Zdaj ustvarjam večji del v Žabenci doma. V Kranj pa seveda tudi rad zahajam. Sploh odkar je v stavbi Globusa knjižnica. Zaradi te knjižnice se mi zdi, da je Kranj moje najljubše slovensko mesto.